zvedav. Ja, ampak tako da boste vedeli, mnogim se zdi moje ime zelo čudno, ker pač zvedav, ne? Ampak v bistvu ni. V bistvu je bolj čudno to, da ne morem reči C. Ker pač ne morem reči C, pa rečem kar črko C. Ja. Pa pol imam težave tudi s kakšnimi drugimi črkami, kot so naprimer S pa Z, ker pač ne morem reči Z, rečem kar Z. Pač drugega ne morem. Pa se me čisto dobro razumete, a ne? Čisto prav te razumemo, ješ zvedav. Ampak bolj kot tvoji čeji, šej in žej je čudno to, da sploh govoriš. Čisto iskreno, prvič slišim ježa do kokodaka. Veš kaj, kokodaka kokoš, če še ne veš. Nisem pa jež. Tu si pa ti? Luka? Nič več ne vem kot prej. Luka, evangelist. Kakšen list? Za takšen list pa še nisem slišal. Pa poznam veliko listov. Kot hrastovega, pa bukovega, pa hruškovega. Veš, res list je še toliko, da jih ti ne bi mogel prešteti na vse svoje igle. Ampak poznam tudi puspanjev list, pa list španskega bezga. A je to? Ti ješ. Evangelist sploh ni list. Evangelist je tisti, ki je napisal evangelij. 4 smo takšni. Poleg mene so še Matej, Marko in Janez. Ja, zato imaš to napravo, da lahko pišeš evangelist. Ja. Veš, tale naprava je kaj malo preveč zahtevna za mojo osiljeno glavo. Ošiljena glava? Tudi jezik imaš ošiljen. Kam špičast je? Kaj? Jezika spara, kruha strada. No, povej si, zakaj imaš tisti list? Evangelist sem, ker sem napisal evangelij, zgodbo o Jezusu in to, kar je on učil. Čakaj, Jezus, za njega pa če nisem slišal. Kje je bil pa doma? Zelo daleč, z Nazareta v Palestini. Bil se je pa v Betlehemu. Ja, samo potem, če se je rodil, potem to pomeni, da je imel tudi mamico. Jaz sem jo tudi imel, ampak sva šla enkrat nabirati hruške in je bil klanc in se je zakotovila po klancu navzdol in takrat je nisem pol več videl. Ježek, upajva, da te bo tvoja mamica nekoč spet našla. Ampak tem radovednim bučkam tukaj na oratoriju pa bi letos rad povedal o Jezusovi mami. Veš kaj, Luka, jaz sem se že lani tamle zadaj prikobacal, pa niso bili nič kaj radovedni. Ves čas so se spikali, pa zbadali, pa potem, ko se je pa začela predstava, so pa začeli vreščati in so kar zelo vreščali. Ja, saj sem rekel, vreščali so. Veseli so bili, tako povej. No, pa tudi letos bodo. Ja, veš kaj, jaz te bom letos tudi kar zelo pozorno poslušal. Ampak, da veš, če pa česa ne bom vedel, te bom pa kar vprašal. Ker jaz sem zvedav in če česa ne vem, vprašam. Ja, to tvojo lastnost pa sedaj že dobro poznam. Ja. No, poslušaj, ko sem torej začel pisati evangelij, zgodbo o Jezusu, sem natančno poizvedel tudi o njegovi mami. Kako je bilo ime? Marija. Njen oče je bil Joachim, mama pa Ana. Ampak tega v evangeliji nisem zapisal. Ampak zakaj ne? S tem se vendar zgodba začne. Ti si pa res čuden. Ja, imaš prav. Ampak veš, Marija je poseben človek. Noče, da se veliko govori o njej. Vse, kar je storila, je bilo za Jezusa in zaradi njega. A se pravi, potem je bil Jezus bolj pomemben kot Marija? Točno, zelo hitro štekaš. Pa zapomnim si tudi, veš. No, potem da poslušaj tole. Ko je Marija v Nazaretu že zrasla v dekle, je nekega dne doživela nekaj zelo nenavadnega. Čakaj, res, tukaj te moram ostati, zaradi tega, ker mene je, če kaj strašnega, ne mi povedati, ker me je včasih zelo strah. Ne, ni strašno. No, je pa tako nenavadno, da se je Marija pošteno prestrašila. Angel je prišel k njej. Čakaj, to je tisti, ki dela... Gabriela se je predstavil in je napovedal Mariji, da bo poslala mama in da bo rodila Jezusa. No, pa še nekaj jo je vprašal.
Kaj pa? Zopet kaj, če je zato, če sprejme. Ja, no, jaz bi rekel, da je bila takoj za. Seveda je bila. In zato pravimo, da se je tedaj, ko je Marija rekla da, na svetu začelo dogajati čisto nekaj novega. Kakor da bi se nebesa dotaknila zemlje. Zato Mariji včasih pravimo tudi zgodnja danica. Zgodnja danica, a ni to tista svetloba, ki je na nebu takrat, ko jaz še spim? Ja, ko je Marija sprejela, da bo postala Božja mati, tega tedaj nihče ni opazil. Tako kot zgodnjo danico jo opazimo, ker spimo. Prav to, zgodnjo danico pa se začne delati dan. Veš kaj, Luka, kar malo se ustavi, da se ne boš preveč zafilozofiral, ker jaz tega ne maram in ti moram to kar povedati, res. Nič ne skrbi, je zvedal. V slikah bo v prihodnjih dneh gledala in spoznavala Marijino življenje. Pa Jezusovo tudi, ker si rekel, da je on bolj pomemben kot Marija. Ej, kam pa greš? Jo, kaj pa je? Ni še konc. Zdaj, veš kaj? Mene zanima, kaj bo del zgodbice. Čas je zvedal. Ne vidiš, da se igralci še pripravljajo. Igralci? Letos bodo tudi igralci, pa to je naravnost fantastično. Dajle, poslušaj, tako sem jaz zapisal v Evangeliji Marijino obiskanje. Čakaj, obiskanje? A nisi malo prej govoril o znanjenju? Ja, ampak oznanjenje je bilo takrat, ko je k Mariji prišel angel. To pa vem, Gabriel je bil, pa je delal pa je povedal, da bo rodila Jezusa, pa je bila ona takoj za, ja? No vidiš, glavne stvari si zapomnil. Obiskanje pa imenujemo dogodek, ko je Marija šla k svoji sorodnici Elizabeti. Dajmo, igralci, zdaj pa že res kar nestrpno čakamo, a ne? A nočete videti, kako je Marija k Elizabeti prišla? No, pa oni, ki ste rekli, ja, glejte, okej. Čeprav je malo verjetno, se lahko zgodi, da bo deževalo, ampak Marija... Jožef, nikar, saj vem, da te skrbi. Saj bi šel s tabo, vendar odločila si se tako na hitro. Kako to? Izvedela sem, da bo sorodnica Elizabeta imela dojenčka. Že precej v letih je in rada bi bila teh nekaj mesecev v njej. In ji pomagala. Marija, kako plemenito je tvoje srce. Ampak... Jožef, ne skrbi, gospodov angel bo z menoj in verjemi, da se bom srečno vrnila nazaj k tebi. Prepuščam te njemu v roke. Srečno hodi. Ostani dober, Jožef. Se kmalu spet vidiva. Adijo. Adijo. Elizabeta, pozdravljena. Marija, ti si prišla? Ne, tega ne bi niti v sanjah pričakovala. Marija, ti si blagoslovljena med vsemi ženami. In vsak tvojega telesa je blagoslovljen. Elizabeta, ne govori na glas. Veš, tudi tebi je Gospod izkazal velike reči. Da, on je vse mogočen. Pa vendar, kako to, da pride k meni mati mojega Gospoda? Pozdravljen, Zaharija! Kako si se pomladil? Veš, nič ne govori. Že pol leta, ko je v templju nazadnje opravljal službo, se je vrnil tam. Elizabeta, to je samo znamenje.
vse bo še v redu. Gotovo bo v redu. To sem začutila tudi, ko sem ti prišla. Sedete v mojem trebuhu se je zdelila od samega veselja. A to je Marija, tako prijazna je, pa dobra tudi. Ona je vedno takšna. Ali je Marija še dolgo ostala pri Elizabeti? Približno 6 mesecev, dokler se ni rodil Janez, ki so ga imenovali tudi krstnik. Nato pa se je vrnila na dom v Nazaret. Poglej. Kako sem te vesel, tako sem te pogrešal. Veš, vse vem. Kaj veš, Jožef? Angel mi je povedal v sanjah, ne boj se vzeti k sebi Marije, kaj ti spočela bo od svetega duha. Prav nič se ne vznemirja, Jožef. Božje volje se ne smeva bati in se tudi ne smeva upirati. Res je, to je znamenje, da morava ostati skupaj. Si morda videla kaj ljudi na poti? Da, a čemu jih je toliko? Rimski cesar je ukazal štetje prebivalstva. Tudi mi dva morava na pot. V manj kot enem letu že drugič na pot proti Jeruzalemu. A Bog že ve, zakaj je to dobro. Tako je. Priročišča so polna! Priročišča so polna, popotniki, priročišča so polna! Ni več prostora! Usmili se naj dobri človek. Ne vidiš, moja žena bo zdaj rodila. Nikjer nimate niti enega prostora za naju. Vse poka po šivih. Tu je prostora samo za tiste, ki imajo dovolj pod palcem. Veste, gospodari si imajo roke. Tale popis prebivalstva je prava zlata jama. Ne spomnim se, da bi bilo kdaj še toliko ljudi v Betlehemu, pa nisem malo časa na svetu. Veste kaj, lahko vam pokažem pot do pastirjev. Proroči so pri čredah svojih na pašnikih in tam tudi ognje. In gotovo bodo našli kakšno ljubljenje tudi za vas. Prav, Marija, pojdiva z njim. Bolje to kot nič. Bila sta prenočišče. Ni bilo Bog ve kaj, a bilo je za silo. Tako grozno, ker sem razime, ko pomislim, kako mrzlo je moralo biti. No, pa sta bila tam dva radiatorja. Veš kaj, tako me pa že ne boš. Takrat še radiatorjev niso poznali. Sej se hecam. Tam sta bila osel in vol. Tako sta pihala, da Jezusa ni zeblo. Čakaj, sam je bil tudi Jezus? Saj to ti hočem povedati. Ko sta Jožef in Marija prišla v hlev in ko je bila tema najbolj gosta, se je rodil Jezus. Kako je morala biti Marija srečna. Sredi noči se je pojavila čudovita svetloba in zaslišala se je krasna melodija angelov. In potem so se vsi zbudili. Ne, oni po hišah so bili zatopljeni v svoje misli in skrbi in niso nič slišali. Slišali pa so pastiri. Angeli so jim še povedali, kam naj gredo, da bodo videli Jezusa v jasli položenega in ga bodo lahko počastili. Jasni. Ja, to so jasni. Imamo za slejke na travnike in so tam bile postavljene jasnice. In ja, zdaj vem, kaj je to. No, zvedal, poglej tole. Nekaj časa so Jezusa odnesli v Jeruzalem. Dobrodošla, Marija in Jožef. Jeruzalem s templjem. Tako dolgo sem čakala današnji dan. Kako?
Ali si vedela, da pridemo? Vedela, vsak dan sem pričakovala, da bo prišel ta dan. Ali lahko pogledam to malo več? Le previdno, da se ne prebudi. Prav tak je, kot sem si ga predstavljala. On je ta. Ja, seveda je ta. Saj nimamo sosedov ga. Pojdimo stati v Simeonu. On bo vse razumel. O, srečne so moje oči, ki so vzrle stvarnika. Prinašajo dva goloba, da za najnega prvorojenca darujeva Bogu, kakor zahteva naša postava. Naj se zgodi, vendar to sploh ne bi bilo potrebno, kajti on je dar, največji dar. Vsak otrok je dar. Da, vendar on je dar za njihovo očetnico, kajti on je dar vsemu človeštvu. Ti, Marija, ti si zibelka življenja. S teboj je bila sklenjena prijateljstva med Bogom in človekom. Simeon, kot kak prerok govoriš. To ti povem. Mnogi mu bodo snežili, vendar se bodo našli tudi tisti, ki mu bodo nasprotovali. In ti, Marija, ti boš prejela silno veličino za to dušo, kot meč. Nikar je ne straši, Simeon. Jožef, pusti. On že ve, kaj govori. Tudi jaz slutim. Tam, kjer je dobro, se vedno prikaže tudi nekaj slabega. Ampak Jezus je prišel, da uniči to slabo. Odreši Bog svojega služabnika, kajti moje oči so uzrle od našega odrešenika. Tole danes je bilo pa kar veliko. Ja, še kaj večjega, kot to boš videl. Ampak jutri. Veda.